čemu pripisujete volilni izid prvega kroga? Mogoče prevad začnemo, ali mogoče tudi to razumete kot nezadovoljstvo z vašim delom? Pravzaprav bom tudi rekel, ne, da mi smo bili v prvem krogu štirje in nekako bi rekel, da je pravzaprav vendarle težje, ko pa tam, ko sta dva, ki je pravzaprav že definitivno na eden zmagovalec. Moram povedati, da seveda tudi to, da sem bil relativni zmagovalec, pravzaprav pomeni samo delni izid. Torej, jaz verjamem, da bom lahko z mojim programom, z tem delom, ki sem ga do zdaj že opravil, z vso ekipo, ker nikoli nisem jaz to izpostavljal, da je to delo enega, vendar le prepričal volivce, da se v drugem krogu tudi tisti, ki so mogoče bili proti, odločijo za to, da ne ohranjamo neke kontinuitete ali pa ne dela, ampak da prepoznajo tisto, kar je bilo narejeno in da je to dobra osnova za delo tudi naprej. Mogoče vas kot izzivalca vprašamo, zakaj ste vi nezadovoljni z delom sedanjega župana? Pa vse to je to vprašanje, mislim, je zastavljeno še kar triki zdaj. Do mene rekel, da smo nezadovoljni, seba glede, kaj gospod župan naredil vrhunske projekte, to se moramo vsi priznati, sem pač jaz mislim, da je čas za spremembe, da smo pač žal na nekaterih področjih zelo zaspali in smo pač, da tam je velik manevrski prostor še, koje moramo izkoristiti, pa to tudi danesti. Sami ste bili dosti na terenu v tem predvolilnem času, ali je tudi to vplivalo na rezultat, kaj menite? V bistvu nas to moramo nas malo popraviti. To je bila sicer moja zelo slaba stran, da me še zelo veliko občank govori, da me ne pozna, to pomeni, da sem bil premalo na terenu. In tudi napako moram definitivno popraviti, da me spoznajo te, ali sem, ker velika večina misli, da spod nisem jaz v Mežici, in na to, da sem se izhozil v Salani iz Mežice v Ljubljano v službo. In to bo mene sploh spoznali, da bo spravili, kdo je Mark Maze, me še čaka en teden nekaj dela, da bom to tudi predstavil. Če lahko, mogoče ne za to projekt kontra, ker se vendar ne govorimo na tak način. Jaz bom tako rekel, da pravzaprav mi smo tudi do zdaj vse skozi, jaz govorim zmenu pri osebi množine, ker pravzaprav verjamem, da to še enkrat, to niso projekte posameznih, ampak neke, rekel, večje skupine, konsenza ljudi v občini. Mi smo vse veliko krat nagovarjali vse občane. Včasih je pravzaprav težko zanimirati ljudi. Jaz sem tudi vesel, da se pravzaprav v Mežici nekdo, torej v tem primeru Mark Maze, tudi aktiviral. In mu želim, da pravzaprav, če bo zdaj naša priložnost v občinskem svetu, oziroma itak ne kot član, ker se pač ni kot lista pojavil, ampak tudi sicer, da se bo aktiviral, da bo pravzaprav lahko te korake, a ne, v smeri potem tudi aktivnih sprememb v njegovem, pravzaprav tudi lahko dejanje. Hočem pa to povedati, a ne, da tako je tudi Mark rekel, stvari se v teh okoljih morajo zelo sistematično spreminjati, torej mi smo to v preteklosti zastavili skozi razvojni program občine, ki smo ga pravzaprav, če sem čisto odkrit, v 10 letih več kot z 90% realizirali. Seveda pred nami so pa novi izzivi in tudi taki, ko jih pravzaprav zdaj tudi protikandidat ima v svojem programu in ki jih lahko res da po mojem globokem prepričanju uresničimo samo skupaj. Gremo še malo k volilni udeležbi. Precej visoka, tokrat Mežici, pred 4 leti pa je bila med najnižjimi v državi. Je tudi to pokazatelj, da si ljudje želijo spremembo. Res pa je eno, da ob tem, ko ni proti kandidatov, da je nasploh pač obedeš. Ne, nikakor, nikakor. Pred 4 leti nikakor to ni bil odraz. Oziroma tudi ta letošnja udeležba nikakor ni odraz, da se želijo na tak način spremembe. Meni reč, da spremembe so se v Mežici že zgodile to zadnjo nedeljo. Mi smo v nedeljo že izvolili novi občinski svet in od 14 kandidatov, ki jih tvori občinski svet občine Mežica, je 10 novih.
torej več kot dve tretjini je nove energije, tisti, ki prav gotovo vnaša v ta občinski svet nov veter in to tega se veselim. Torej, k tej energiji, novi energiji je potrebno neko veliko znanje, ki ga jaz prav gotovo imam, tudi izkušnje in seveda vsi ti izzivi, ki nas čakajo. Bom pa povedal, pred 4 leti pravzaprav nisem jaz bil, bi rekel, vzrok za slabo udeležbo, ker jaz sem se izpostavil pred 4 leti. Torej, tisti, ki se niso izpostavili, so pravzaprav tisti, ki so mogoče potrojali slabši udeležbi. In jaz prav gotovo navijam, mi živimo v demokratični oziroma parlamentarni demokraciji in zmeraj pri vsakih volitvah je treba pravzaprav soočiti več opcij, ljudje so pa tisti, ko med dobrimi ali pa manj dobrimi opcijami odločijo in potem pravzaprav prevzemajo na nek način, nam rekel, odgovornost, ampak seveda tudi pol pravzaprav posledica. Torej, to je dobro, da je veliko kandidatov izbira. Točno, to. Še. Jaz vam to povedal predvsem bolj na kratko, zato ker ima smisla. Jaz pa mislim, da je točno tudi čez 57% odležba točno tega odraza, da je pač mladina je šla na volitev, to je dejstvo in to poje vse. Ne bi zdaj razpravljal, zakaj pa zakaj ne, pač definitivno je, da si želijo spremeniti. A lahko še samo to zdaj dodam, jaz se želim v drugem krogu celo večjo odeležbo. Absolutno. Ja. Tako mladina se je, mogoče lahko rečem, kar na več ravneh prebudila, tudi teh drugot opažamo, pa mogoče tudi v tej luči ostanemo. No? Da gremo kar na mlade, tule ste imeli nedavno eno okroglo mizo oziroma posvet z mladimi, ki si želijo tu na mladinskega doma prostora zase, ne pristajajo v bistvu na to združenje, ne, da bi bili v večgeneracijskem centru. So tudi tako v zadnjem času kar vedno bolj aktivni v občini, no, kolikor spremljam. Torej, kako zdaj, kako mladim narediti občino bolj prijazno in tudi? Se zelo veselim tega vprašanja, namreč, ko sem sam kot župan bil prvi pobudnik, da smo sploh pristopili k strategiji za mlade v občini Mežica. Ne samo ta zadnji mandat, že mandat predtem sem kot župan preko komisije za mlade spodbujal, da bi vendarle v tej kritični masi priseka mladih od 15 do 30 let, v to starostno skupino se to naslavlja, prišel do teh aktivnosti. Manj reč, da pravzaprav predsednik komisije, to je bil Aleksander Praper, se je zelo, zelo trudil. In manj reč, da ta projekt ni tako enostavno speljati, zato ker je treba pravzaprav mlade v to pripričati, da so sami bili, pa so začeli biti proaktivni. Če vam povem anekdoto, da pravzaprav sam sem kar enih par teh mladih nagovoril ravno na tak način, da sem po Facebooku tisti, ki so mogoče bolj kritično ali pa celo negativistično, bi rekel, ocenjevali delo, a ne, osebno nagovoril in hvala Bogu, meni reč, da sem zelo zadovoljen pripričal, da so se zdaj proaktivno vključili. Torej, mi imamo v občini Mežica izdelano strategijo, ki naslavlja več politik, ne samo tisto politiko prostočasnih aktivnosti, ampak tudi politike pa problematike, recimo prve zaposlitve, še prej štipendiranja, potem stanovanskega problema. Vseh teh stvari, ki pravzaprav mlade v tem okolju podeželja zadevajo in da bom skrajšil, torej, mi smo se naredili tudi akcijski načrt, to sploh ni bila dilema, stvar, ki se bo zgodila v letu 2024, je mladinski center. Kje bo mladinski center, je bila zadnjič tu, bi rekel, tekla ta problemska, bi rekel, delavnica. Jaz ga ne vidim v tem, da bomo novo hišo zgradili, ker je to projekt nemogoče, ampak imamo nagledanje enih par prostorov, ki bomo jih z mladimi prečekirali in tam ne te pravzaprav to naredili. No, in pravzaprav druga stvar, ki je preko tega mladinskega centra, bojo mladi lahko pravzaprav svoje zahteve ali želje ali kakorkoli udejanjali tudi na občinski svet. Povedal bom, da že v tem trenutku teče pravzaprav ena zelo smela akcija na nivoju vseh občin, to je Koroška mreža podpornega okolja za mlade, to je po okrašavi Kornet,
ki zadeva vse občine od Dravograda do Črne in v okviru tega projekta pravzaprav občina Mežica že sedaj v decembru nekje bo fizično uredila nek infocenter, ki bo namenjen za mlade in ki je zametek tega mladinskega centra, ki sledi potem v nadaljevanju. Ste v bistvu eden tudi vredno, če pogledam po celi Sloveniji, eden mlajših kandidatov za župana. Dosti se vredno z mladimi pogovarjate. Kaj konkretno si želijo občini? Kaj potrebujejo mladi? Mladi potrebujejo vaš življenje. Mežica je zdaj postala žal malo zaspana občina. To vemo se, ok, postno za epidemijo, postno za imeli pa štote COVID, pa vse te zadeve, ampak dejansko res mi zdaj jim nismo nič nekaj ekstra ponudljajoč. To je desim, s tem moramo biti mi naprej. Ma, ne vem, da se, mi imamo edinstvene možnosti v Sloveniji, v Evropi, geopark. Imamo možnosti izgradnje trelu, imamo izvrstne pohodne poti. Sam to moramo mi nekako spromovirati, da bi mlade dotovili, da imajo. Jaz bom povedal kar za sebe, lasen primer, kar baš sicer ni najbolj pohvalno. Mi imamo en projekt M12, reče, okrog imamo 12 vrhov v Mežici. In jaz, če se ga loti med dela, jaz ga ne znam narediti. Ne sam jaz, po mojem je tak nas 85% Mežičarja. Tisti, ko so to zasnovali, vejo, jaz pa mislim, da to je čisto premalo spromovirano. In poleg tega, ne vem, igrišča, na primer, igrišča na umetni trave. To je za mene en projekt, ko je treba za mlade speljati. Absolutno mora imeti svoj mladinski center. Zato, ker je, mislim, da je konflikt interesov v mladinskem centru. Če bi hoteli imeti mladi en koncert, jaz ne vem, če bo eni gospe, ko je stara 70 let, všeč baski tara, če bo en špuno tam. Zato pač jaz mislim, da je to dejstvo, da treba to čim prej udejanjati. Zato, ker to mladi dejansko potrebujo in za druženja, in za kulturne dejavnosti in za vse. Tudi pa lahko pride tudi učna pomoč, tudi se lahko marsikaj se lahko razvijenje, to je moramo pač omogočiti. To je dejstvo. Če lahko samo dodam, jaz se strinjam s tem, da smo v teh zadnjih letih na tem področju naredili največ. Mi smo pravzaprav v zadnjih letih naredili športni park tu za nami, ki je pravzaprav za vse generacije, pa tudi za mlade, vreden 2 milijona evrov. In pravzaprav je zdaj tista domača naloga na nas, da pravzaprav najdemo mlade, najdemo tudi ljudi, ki bojo proaktivni v tem, da ne bo ta športni park semel. Kar se tiče kulture, bi rekel, da kultura pravzaprav v Mežici smo tisti, ki smo lahko na to upravičeno ponosni. Poglejte, jaz imam tu podatek, v tem kulturnem hramu, Narodni dom Mežice, je do zdaj bilo že preko 7000 obiskovalcev letno in več kot 1200 prireditev. Ampak to je bilo izključeno samo za mlade. V tem zadnjem mesecu, Katalena, potem je prejšnji teden bil spet koncert. Skratka, zelo, zelo veliko stvari je, ki že zdaj tudi pravzaprav naslavljamo za mlade. Ampak kar je pa najbolj bistveno pa to, mladi niso bili v neki formalni obliki med sabo povezani in da se stvar začne od spodaj in vzgor graditi. Da bojo tudi mladi soodločevalci pa rekli, lejte, mi bi pa rabili še to, mislim, mi bi hoteli še pa to pa to, a ne, in bomo, ko bojo oni slišani, bojo pravzaprav videli, da jih lahko uslišimo in da bojo pravzaprav še bolj potem proaktivno naprej lahko tudi se vključovali. Da lahko mladi ostanejo tu v Mežici, so potrebna tudi stanovanja, tako da mogoče gremo še malo na stanovanjsko problematiko. Nova stanovanja so zdaj sicer v bivšem hotelu, ampak to so republiška sklada. Pa še? Lejte, jaz bom ti povedal, mi smo pravzaprav ta hotel, ki je zdaj seveda, hvala Bogu po zaslugi zasebnega investitorja, dejansko renoviran v en zelo lep stanovanjski objekt z 19 stanovanjskimi enotami, vendarle uredili. Prej je to vrsto let, skoraj 20 let, to bila bodeča neža Mežice. In smo se vsi trudili, torej bil privatna lastnina, noben ni hotel to zagreziti,
In preko stanovanjskega sklada Republike Slovenije se je ta stavba zdaj preuredila. Zdaj bom povedal, v tem trenutku pravzaprav imamo za zidavo torej 21 stanovanj, vrstnih hiš in enega bloka, ki je namenjen ljudem za odkup. Ampak tisto, kar pravzaprav vi naslavljate, to so pa neprofitna stanovanja za mlade, pa za tudi ranljive skupine, je pa pravzaprav že zdaj podpisana z Stanovanjskim skladom Republike Slovenije neko pismo o nameri na en isti lokaciji, kjer je pravzaprav prostorsko ta parcela namenjena za več stanovanjsko gradno, graditu bloka, kjer pričakujemo, da bo od 20 do 25 stanovanj ravno za to ciljno skupino. Torej, to bojo neprofitna stanovanja, ki bojo pravzaprav dostopna mladim in tam bojo tudi stanovanja, kjer bo pravzaprav v pritličnih prostorih možnost tudi za tiste skupine ali pa tiste ljudi, ki imajo pač hendikep, pa ne, mogoče gibalno uverajne osebe po to, da bojo lahko pravzaprav imele lažji dostop do svojih bivalnih enot. Če bi kaj dodali glede tega, sicer pa... Absolutno, realizacija. To je bolj, to moramo iti, to se moramo vsi strinjati, da je potrebna izgrada neprofitnih stanovanj, ker če hočemo mi održati mlade v svoji občini, vemo, da imamo krizo stanovanje, to je dejstvo. Tudi ena izmed rešitev, če ne, da izgradimo medgeneracijsko bivanjsko skupnost, to je isto, da imaš varovana stanovanja in tam v tej enoti lahko nudiš isto, stanovanje za mlade družine, s tem tudi rešiš res tudi muhi na en mah spet. Ampak ja, kot rečeno, treba iti v realizaciji, zato se vam jaz fezo vzema, to je dejstvo. To je problem za nas. Povedal bom, da pravzaprav, ko gremo za realizacijo, to niso želje. Res je, da smo mi na nekem preseku zdaj in da tudi pravzaprav ne vsakdo, ki se vstopa v to igro, ne, na to pozarja. Ampak to so pravzaprav aktivnosti, ki imajo nekje materialno osnovo, pismo v nameri ni kar tak, da bi nekdo iz lepega napisal, ampak vendarle, to pomeni, da so za nami pogovori, to so neke pravzaprav tudi zaveze oboje stranske in tudi realne možnosti, glede na to, da imamo, kar se tiče prostorskega, občinskega prostorskega načrta, parcele, ki smo jih že pred leti, 2014 je bil občinski prostorski načrt sprejet, za to vrstno gradno rezervirali. Ko sem jaz prišel na to občino, ni bilo možno, vam povem, niti ene privatne parcele zgraditi. Veste, zakaj ne? Ker enostavno, če ni v nekih prostorskih aktih niti ene parcele za to nekako opredeljene, tudi če bi imeli investitorje, ne bi mogli. Mi imamo zdaj to pravzaprav pošlihtano, našli smo investitorja, torej tudi državna politika, vse veste, govori o 10 tisoč novih stanovanj ravno za mlade in mi smo del te zgodbe, ki se bo realizirala tudi v Mežici. Zdaj pa mogoče najprej, kateri so tisti projekti, ki bi jih najprej, če postanete župan, česa bi se lotili, kaj bi bila prioriteta? Govorimo o določenem projektu, a o nasplošno. Ker določeno, tako prej smo imeli vprašanje, že to? Določen projekt je pokritje avtobusnih postajališč. Zdaj to posljamo, da je to projekt s cestam, pa to je treba narediti, to je treba prvo narediti. Zdaj imamo totalno neurejena, oba glavna avtobusna postajališča. Z pokritost plus klopce. To je dejstvo. Druga stvar, ki se pa fokusiramo na turizmu, treba dejstvo. Tam je treba, to moramo pa mi prioritetno rešovati. To zdaj ne pomeni to, da je bilo podeželje ali pa karkoli zapostavljeno, daleč od tega. Vemo, da so pomankljivosti povsod, bom rekel, ampak turizm je pa turizm, ker tudi... Torej, kaj manjka? To su bi prijavili... Torej, turizma, začel bih že kar... Prva stvar pri turizmu je turistično informativni centar. To se mora prvo narediti, da bomo sploh mi to vedeli, oziroma da bomo vedeli obiskovalci občine Mežica, kam so prišli. In to bi jaz lahko direkt povem, to bi dal jaz na zdajšnjo tržnico. In tam narediš turistično informativni centar,
plus eno prodajalno z lokalnimi sredstvi, bodi si skuto, bodi si suhimi salamami, bodi si medom, rotnih umetnosti, pač nekaj, kar predstavlja občina Mežica. Torej, turisti ne vedo dovolj določno, kako se to obrniti? Ne morajo vedeti, zato ker to vem pa jaz iz prve roke, jaz sem 12 let se vozil v Ljubljano, ostalim na Šili. 17% mojo, ali pa pretiravam, 6% mojo sodelovcev je bilo zdaj, zipline dve leti. Črno na Koroškem poznajo vsi, vsi so se pedali skozi Mežico. Če ne bi bilo, da ne bi bil jaz iz Mežice. Ja, samo zgledaj premalo oglaševanje in točno na tem je treba narediti poudarek. Mi ga moramo bolj spomenuti, bolj oglaševati, da bo ljudje vedeli, kaj je podzemlje pece. Glede, jaz bi tega rekel, absolutno, prav gotovo tic, absolutno. Ampak gledajte, tisti, ko pride v Mežici, v Mežico pravzaprav tudi tic rabi, ampak najbrž ne pride v Mežico zato, da gre v tic. Na področju oglaševanja prav gotovo veliko več. In se to strinjam in smo tudi zapisali za domačo narko. Poglejte, povedal bom dejstvo. Turistična destinacija podzemlje Peca je do sedaj, v teh letih, letos ima 25 let delovanja in bo čez tri dni strani župana občine Mežica prijeva občinsko priznanje za to, bi rekel, sprejeva 500 tisoč obiskovalcev. Torej, to, da ni podzemlje Peca prepoznano, ne drži. 500 tisoč obiskovalcev od nastanka. Torej, vsako leto več kot 20 tisoč. In vse ostalo pa pravzaprav mora biti nadgrad. Se strinjam in tule netr pravzaprav, pogledajte, tu smo se mi spet eno stvar, ki smo se jo lotili od spoda na vzgor, od zgora na vzdol, da bo o tem odločil župan. Ampak tudi nekaj smo imeli leto dni pa pol strategije razvoja intržene turizma v občini Mežica. 4 produkte smo prepoznali, to je pohodništvo, kolesarjenje, kulinarika in seveda vse povezano v podzemne pece in tisto, javno infrastrukturo, ki bo občina v to dodala, to je pa ta doživljajski park Štalekarca, ki je tudi netr zravno pravzaprav pomeni tista celota. In verjamem, da nam bo pri tem uspel. Kaj je pa, da bom enim stavku povedal, kaj je pravzaprav moto? Vsi, ne župan, ampak vsi so rekli, da mora občina razvijati butični turizem, ki spoštuje lokalno okolje in omogoča gostu močno doživljajsko izkušnjo. Torej, prepoznali so, da kakorkoli že ni prioriteta zdaj hotel za 100 nastanitvi možnosti, ampak da se pravzaprav preko hostlu, preko teh apartmajo, sauna, cimro, ki jih že imamo, pravzaprav ta stvar nekako butično razvija in da z tem butičnim turizmom raste tudi kultura, bi rekel, lokalnega prebivalstva, da ta turizm prepoznajo kot podjetniško priložnost. Najslabše je, da če pridemo mi, če bote zdaj po Mežici hodili, ob desetletnem trudu, da smo mi v Geoparku Karavanke, pravzaprav žal ne kot očitek, ampak kot dejstvo, prav Mežičar je zelo malo poznamo to. In če ne bomo sami začeli tega, bi rekel, živeti, če ne bomo sami to prepoznali, tudi z bistveno bolj podjetnim pristopom, pravzaprav nam noben od zunaj ne bo to šel pa prodajo, zato ker enostavno, pogledajte, zgraditi hotel z 50 sobami pomeni toliko pa toliko ljudi odzadi. In če bomo tudi imeli hotel, pa če ne bomo imeli kompletne infrastrukture, kompletno z kadrom, bo ta hotel pravzaprav propadil. Ampak, kot rečem, mi smo tudi to strategijo zastavili nekako razvojno pot, gradi se tudi spodano zgor, torej enoslednice za kolesarjenje se zdaj umeščajo v prostor, da ne bojo na črno se kolesarji vozili, da bojo tudi vključeni od kmetu, gozdarju, potem tudi ostalih, da bojo to prepoznali, da bojo vsak svoj produkt dodali, pa tudi stržili in potem iz tega nastane, bi rekel, win-win kombinacija. Kar se tiče tržnice, je tudi prav zanimiva ideja, da se tam ta tic postavi. Torej, kar se pa tiče domačih produktov, pa
bom rekel, da se zelo, zelo trudimo. Zelo se trudimo, pa ni to lahka naloga, ampak ne bomo sagali, da je pravzaprav na tej tržnici res ponudba domačih produktov. Mi zdaj v tem mesecu postavljamo 3 hladilnike, kjer bomo skute pa domače produkte, tisti, ki rabijo, da vendar le, čeprav smo zdaj v zimskem času tudi preko hladilnike, da bomo preko hladilnike to vzpostavljeno in da bojo pravzaprav domači kmetje to prepoznali, da bo lahko zastojno to pravzaprav tržili. Kaj pa sredstva, da torej ljudem tudi... Točno to. Jaz bom tako rekel, da mi smo v letošnjem letu, ko je ta strategija vas prijeta, smo pravzaprav proračun imeli tudi razlog, da smo za to področje namenili tudi sredstva. In v letošnjem letu smo pravzaprav bistveno prvič namenili tudi proračunsko postavko, ki pa tudi zdaj pravzaprav jo v naslednjem letu še večamo in iz tega naslova bo tudi vse te spodbude, vse te stvari, ki bojo namenjene, tisti, ki se bo za to odločili. Na drugi strani seveda pa se trudimo, da bomo z temi javnimi infrastrukturnimi objekti pravzaprav uspeli na teh sredstvih, prav gotovo sem od tega dotaknili, ne, preko Interreg sredstv, preko regijskih razvojnih pobud, da bomo pravzaprav ustvarili tako javno infrastrukturo, da bo tistim, ki se bo s turizmom ukvarjali, pravzaprav to delo še dodatno olajšano. Koliko je pa težka ta postavka? Torej, zdaj v lanskem letu, v tem letu je bila ta postavka 50 000 evrov, v naslednjem letu je povečujemo na 100 000 evrov. Mogoče se v tem kontekstu turizma še pri kolesarjanju ustavimo, tu ste. Absolutno, to je moja prva točka na področju turizma, da je potrebno, da imamo izvrsten teren za ta trail park. Ja lahko povežemo tudi z adrenalinsko dogodivščnim parkom. In to bi povezali in skup vse v eno celoto na Štalekarci. Bi pa iz tega razloga, bi pa predvsem mogel jaz izpostaviti Geopark Karavanke. To pa mislim, da imamo mi priložnost, ki lahko iztržimo največ sredstva in bi iz tam mi to sfinancirali. Teda, absolutno bi mogli biti sofinancirali kot občina, ampak mislim, da minimalno, ker bi lahko vse skupaj povezali v eno poučno noto, glede na našo zgodovino, se pravi, moramo iti malo na Kralja Matjaža, moramo iti malo na rodarstvo, moramo iti malo na čebelarstvo in če to je neko tako zelo dobro celoto zapeljamo, da se vse skupaj konča na rudniku, se pravi na podzemlju Pece, mislim, da ne bi smelo biti problem z pridobivanjem sredstva. Je pa res, da se moramo tega lotiti in začeti spet delati, pa se prijavljati na razpise, ne vem, to pa žal. Glede, ne. Da v bistvu manjka to, da bi ljudi zadržali več kot mogoče tiste 4 ure, ko so. Absolutno, mi smo pravi štrazit. Da, imajo še. Druge. Jaz bom tako rekel, da absolutno se pa absolutno strinjam, mi se tu trudimo, ker pravzaprav iščemo ljudi. To, kar Mark govori, pravzaprav naslovno ima pravzaprav iste ljudi z istimi priimki pa imeni. V tem letu smo pravzaprav te ljudi večkrat pisno, ustno, lepo prosili, jaz sem pripričan, da bojo zdaj vendarle prepoznali, da se splača v tem okolju tudi nekaj preko vložiti. Ne samo denarja, tudi nekaj preko energije in konc koncu tudi prepoznati svoje poslovno prolje. Poglejte, mi smo občina Mežica, smo že zdaj čebelam najbolj prijazna občina. Mi pravzaprav letos odpiramo API turizm na 2 lokacijah. Imamo učno pohodno pot za čebelarje, imamo čebelarsko zbirko, ki jo zelo, zelo veliko ljudi pravzaprav že zdaj obiskuje. Vse to so produkti, pravzaprav, kot sem rekel, neke butične turistične ponudbe, ki bo pravzaprav na tak način rastla. In ko bojo nekdo pol pravzaprav to preračunil, da je za to tudi pol vredno vložiti finance, ne, da je to tudi pravzaprav neka podjetniška priložnost, bomo vsi zmagovalci. Jaz bi izpostavil tule naš kmečki turizm in kaj že. Vi veste, da ta turizm Kajžar je pred leti začel z dopolnilno dejavnosti turizma na kmetih, sedaj ima
tri savna, savna, torej apartmaje, ki zelo, zelo dobro drži, ki vsi, ko pridajo, tudi jaz nagovarjam ljudi, vsi tisti prijatelji, ki so že bili, pa ne en dan, tri dni, cel vikend, ki so se hodili pol potem v Avstrijo na Pecinkenik smučati, pravijo, da je to izvrstna destinacija, tudi pravzaprav izhodišna točka za vse te pohode, ki so pol v tem tednu oziroma vikendu naredili. Tako da jaz mislim, da jaz sem tu absolutno optimist. Dobro, gremo še malo na gospodarstvo. Gospodarsko močna je Mežica. Zdaj pa mogoče, kaj bi še tu se dalo. Za naprej vi ste omenili, da bi podjetniški inkubator. Absolutno, to mislim, da je nujno potrebno za Mežico, ker to spet izvrstna priložnost za mlade podjetnike, za start-upe. To je podjetniški inkubator bil predvsem dober za to, zato ker tam ponavadi se tam dogaja specifične ideje. To ni neka industrijska industrija. Se pravi, tam Mežica bi pridobila in na prepoznavnosti, ker če imaš ti nek izviren startup, izvirno firmo, te širom Slovenije, širom Evrope, širom sveta prepoznajo. In to je plus. Plus tega, bi s tem, ko ti pridobiš podjetja, radiš neko dodatno vrednost s proračunom spet. Ne? In zato to je tudi ena izmed krvotkih prioritet v Mežici, ko jih moramo tudi realizirati. Poleg tega je pa še mala težavica pri nam industrijska cona, ker mislim, da je nabito polno vse in moramo zagotoviti spet neko zemljišče, da bomo lahko zgradili novo industrijsko cono, ker tudi je pomankanje tudi za širšo, ne samo za inkubator, da se vse razumemo. No, mogoče da ne. Če lahko še jaz na to temo. Če želite, če ne, pa bi mogoče vam drugo vprašanje. Ne, jaz bi na to temo povedal. Gledajte, jaz bom reči, da nimam nobene zadrege. Jaz sem ta moj program, ki ni samo ta zdaj spisan 14 dni pred tem, izdal kot prvi. Zelo sem se potrudil, sem bil prvi zato, da ne bi kdo hotel ali da ne bi kdo dal očitek, da pripisuje. Poglejte, v tem programu, ki vam ga bom dal, piše pri področju gospodarstva, piše, ustanovili bomo podjetniški inkubator v Mežici za mlade. Definitivno, se strinjam. Tu je zadnji zelo veliko stvari, ki jih moramo tudi potem nekako sprocesirati. Kar se tiče industrije, bom povedal sledeče. Industrija je pravzaprav živa materija. Lahko en veliko podjetje, ki zdaj zelo dobro stoji, pa ne zato, ko bi pol pravzaprav čez tedni dni ali pa čez leto dni, bo tek slavom se spremenijo globalni gospodarski trendi pa razmere, pravzaprav zaide tudi v težave. Mi imamo pravzaprav zgornjo Mežiško dolino, pa cela Mežiška dolina pravzaprav smo industrijsko zelo, zelo razviti. Mežica kot občina ima velik hendikep, to je pač dejstvo, ne zato, ko bili marmarni ali pa kaj, mi smo občina na obsegu 27 kvadratnih kilometrov. Vi veste, da gabarit prostora ne omogoča neko širito, tako pa recimo poslovna cona 3, 4 pa 5 proti pametnem tam, ko v Slovengradcu to gradijo, a ne, ker je pač ravnina. Tu jaz moram reči, da se mi že vsa leta zelo, zelo trudimo, mi ne jaz kot župan, mi smo prepoznali, da je industrijska cona Glančnik, ki je pravzaprav na nek navidez način že pozidana, ampak jim nudi še najmanj 20 tisoč kvadratnih metrov ob neki optimizaciji, a ne dodatne gradnje za novo halo. Torej, kaj je kot občina to naredba? Prav tisto, kar mora lokalna skupnost narediti. Mi smo to industrijsko coni Glančnik opremili torej za komunalno opremo, ki omogoča, da če se bo kdorkoli, če se bojo trije lastniki tam med sabo zmenili, da bojo staknili, a ne, teh 20 recimo kvadratnih metrov, torej 20 tisoč kvadratnih metrov neke nove parcele, lahko vložili za gradbeno dovoljenje takoj vlogo, zato ker pravzaprav imajo pogoje. Če ni komunalno opremljeno, ne moreš niti aneksa prizidka narediti. To je ena stvar. Že danes smo se z Margo na Koroškem radiju pogovarjali, mi imamo tule pred Mežico, ful smo se trudili, da smo naredili tisto, bi rekel, minimalno conico, kjer smo pravzaprav zanimirali privatnika za, bi rekel, avtopralnico, pa tudi en poslovni objekt.
tam imamo tudi našo komunalno delavnico, ampak tam ostaja 2000 kvadratov še uporabne površine in tisto uporabno površino 2000 kvadratov je občinski svet oziroma odbor za komunalne zadeve prepoznal za zbirni center, ki ga občina Mežica nujno rabi zaradi zakonodaje na tem področju za zbiranje kosovnega odpada. Tako da pravzaprav skoraj ne vidim, kje drugje možnosti, mogoče vivodovi travniki so pa v okviru občinska prostorskega načrta rezervirani za torej poslovno centralne dejavnosti, tam pravzaprav nagovarjamo in jaz sem pripričan, da bomo imeli ne samo veliko srečo tudi, da bomo to realizirali, da bomo tam ta trgovski center razširili z oddelkom za tehnično robo in za vrtni center. Dobro, počasi bomo šli proti koncu, ker vseeno ta stran v časopisu ima toliko prostora, kot ima. Ampak mogoče gremo še, podatki kažejo, da je občina Mežica v bistvu ena manj zadolženih občin, tudi da v bistvu najmanj evropskih sredstev črpa. Da pa mogoče vas vprašam, kako vi gledate na zadolževanje občine? Zdaj sem to rekel, pač upam, da ne bo to zdaj narobe, razumljeno. Vsako zadolževanje ni nujno, da je slabo. To je prvo kot prvo. Absolutno je treba gospodariti pravilno, pošteno. Sam jaz ne vidim problema, če se mi zadolžimo za neko stvar, ko imela celotna občina od tega koristi. To je dejstvo. In pač to je treba spet svojo ekipo preučiti, analizirati in če je potrebno se zakreditirati, se pa zakreditiraš. Vse to ne gledamo zdaj ni za pol leta, za eno leto, ampak za razvoj občine. To bi povedal, kar se tiče zadolževanja, kar se tiče pa evropskih sredstv, tam pa žal ujemo, da pač ne blestimo zaenkrat še, da je od nas slabša samo občina Ribnica na Pohorju. Se jaz ne moram se našli podatki. Se tu vi priključite, no? Jaz se v tem sploh ne strinjam, zato ker dejansko številke govorijo ravno nasproti. Moram povedati, da pogledajte, ta statistika, kakorkoli, a ne, pač stoji. Pogledajte, mi smo 17. občina po razvitosti v Sloveniji. To je bil podatek ministrstva za finance izpred tedna dni. Pa tudi tam bi lahko rekel, da je pač to je pasulo, ne, dobro in slabo, ampak kakorkoli, vse posod, v vseh okoljih so enake stvari. Kar se tiče nepovratnih sredstev, bom povedal, da pravzaprav mi smo za iz kohezije, torej tiste kohezijska sredstva, ki pa sprav niso edina sredstva iz države oziroma iz Evrope, smo črpali natanko toliko, koliko nam je bilo v okviru vseh 12 občin pravzaprav dodeljeno. Zato, ker... Mogoče, ker ste manjša občina. Tako, ker je 5% strukturnega dela. In mi smo to naredili z odliko, pred dvema letoma smo naredili industrijsko cono na Glančniku, z dovozno potjo na Glančnik, ki je pravzaprav za potreba turizma. Zdaj smo pravzaprav zaključili ravno ta teden spet za 500 tisoč evrov z odliko čiščenje povodja torej Šumca z fekalnimi kanalizacijami in to je to. Ampak gre to za to, mi smo pravzaprav v letošnjem letu za 3,5 milijona pravzaprav pridobili nepovratnih sredstv za ostalo infrastrukturo. In tule netar so bili, rekel, strukturni skladi ministrstva za okolje in prostor, ki tudi pravzaprav potem v bistvu črpajo ta sredstva iz države oziroma Evrope, pa tako naprej, tako da pravzaprav ta stvar ni tako enoznačna. Poglejte, jaz me nareč, da... Tudi ne bom mogla vsega. Samo to bom še povedal, kar se tiče zadolževanja. Mi pravzaprav imamo to zadolževanje tudi zdaj. Poglejte, karkoli bomo delali, bomo morali svoje deleže v bistvu z krediti dopolnjevati. Ker naš proračun žal je tako mali, da tisti del, ko pride iz države, a ne, torej primerna poraba, se vse razdeli na proračunske porabnike, kjer smo mi dolžni financirati osnovno šolo, vrtec, vso socialo, pa to. Vse ostalo moramo mi dodajati. In ker, ravno zato, ker nimamo v naši občini, pa ne zato, ker nismo teh sposobni, ne vem, Mark, ali te veš,
koliko dobivamo mi iz naslova nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, pa ne bi rače vzel delo, pa ne moremo več... Začel. Ja, zato ker nimamo več prostora, da bi iz tega naslova lahko dali, a ne? In tule sploh ni nobene zadrege, da ne bomo to vlagali tudi dodatno zadolžovanje. Tako da pravzaprav stvari o tem, ne, tudi so prioritete, ki bomo jih na občinskem svetu zdaj skup določili, izgradnja otroškega vrtca je prav gotovo ena, definitivno izgradnja teh bivalnih oziroma starostnih enot za dolgotrajno oskrbo, a ne, je druga prioriteta in potem bomo videli nekako po vrstnem redu, jaz mislim, da smo lahko zelo ponosni, da smo v teh letih nekako tak, bi rekel, kamen na kamen, cego na cego, prišli do nekih teh javnih infrastrukturnih objektov, ki so nam v ponos. Mi smo v teh letih pravzaprav za 5 milijonov evrov obnovili osnovno šolo, ki je najlepša v Sloveniji. Najlepša v Sloveniji, vsi govorijo, 5 milijonov evrov. Smo za 2 milijona pa pol evrov obnovili športno halo, pa se nismo zadolžili. Torej, od kje smo vzeli denar? Iz države nepovratno. Tako da jaz mislim, da tule ni tako enoznačno, da nekdo reče, ja, a veste, mi smo pred 17 leti v Mežici zgradili čistilno napravo. Pred 17 leti. V Črni, zato je pač letos tudi Črna malo višja, ne, tudi zato, ker pravzaprav ni bilo že druge možnosti, a ne, pa da se to zgradi, so na ministrstvu pravzaprav pristali, da so za občino Prevalja in Črno nekako še pokrempali nek ostanek kohezije iz prejšnjega proračunskega oziroma programskega obdobja. Ampak hvala Bogu, ne bodimo na nobenega izmed sosedov ljubosumni ali pa slabe volje, zato ker to je itak to okolje, ki je tu in zdaj za vse. Med Črno pa Prevaljem je samo 5 km. Dobro. Zakaj ste ravno vi pravi kandidat za vodenje občine za kvartico? To pa po mojem ni tek težek odgovor, ki poleg moje slave prepoznavne, sem tisti, ko me poznajo, je pa zelo širok razpon starosti. Me poznajo od 10 do 70. Vejo, da sem za vpliv, pa vejo, da sem delal, pa vejo, da kaj bom obljub o to naredil. Pri meni praznih obljub ne bo. Mogoče boste vi še dodali, zakaj torej, ste prava oseba, da ostanete. Ja, povedal bom, ne, da sem pravzaprav za svojem minulim delu pokazal, da sem pošten delom, spoštujem slehernega posameznika in da pravzaprav sem trmast. Ampak ne v trmast v tem smislu, da ne bi hotel poslušati, ampak trmast za tisto, kar smo se zadali, smo tudi naredili. Poglejte, jaz sem reč, da v primeru, da bojo voljivci tako odločili, bomo od prvega do zadnjega dne dela delo maksimalno in z željo, da se v to delo vključi čim več ljudi, ki bo jih prepoznali tudi ostali, da bo čez 4 leta to delo lahko, ko bom jaz šel, nadaljevali.